Pozdravljeni, prijatelji. Danes vam bom jaz, ukrajinski zgodovinar, pripovedoval o posebnostih Rusov, zakaj se razlikujejo od preostalega človeštva, zakaj se želijo ločiti od preostalega človeštva. Za razlago teh stvari obstajajo zelo stari in zelo verodostojni viri. Zlasti oče zgodovine Herodot, grški, starogrški zgodovinar, je zapisal, da je na ozemlju današnje osrednje Rusije, to je severovzhodno od Skitije, za puščavo, to je za nekim gozdom, očitno v zalesju živelo pleme androfagov, to je kanibalov. In kakšne so bile posebnosti teh ljudožrcev? Preučevanje teh značilnosti, teh kanibalov po Herodotovih virih, pa tudi po virih drugih zgodovinarjev, zelo starih, jasno pokaže, da je zgodovina, izkaže se, da je za zgodovino tisoč let malenkost. In tu je tisto, kar je zapisal o teh androfagih. Nad skitskimi kmeti daleč leži puščava, to je višje, na severu. Za puščavo živijo androfagi, posebno, a nikakor ne skitsko pleme. Tudi na severu se razprostira prava puščava in tam, kolikor vem, ni več nobenega človeka. Severni deli Skitije, ki potekajo ob Istri, mejijo najprej na Agatirje, nato so Agatiri Daki, nato Neuri, Neuri so Balti, nato Androfagi, to je na severovzhodu, in na zadnje Melanhlaeni. Melanhlaeni so nekatera ljudstva, ki jih najverjetneje enačimo z indoiransko skupino. Med vsemi plemeni imajo androfagi najbolj divje običaje. Ne poznajo niti resnice, niti zakona. Androfagi so nomadi. Nosijo podobno oblačila kot skiti, vendar je njihov jezik poseben. So edino ljudožrsko pleme v tej državi. Kaj torej vidimo? Androfagi. Imajo najbolj divje običaje. No, videti je nekoliko podobno sodobni Rusiji. Verjetno podobno, glede na to, da je v Rusiji stopnja kriminala, statistika kriminala, približno 3-4-krat slabša kot v zahodni Evropi. To pomeni, da imajo androfagi najbolj divje običaje. Pri njih ni resnice, ni zakona. No, kot je zapisal Herodot. Mislim, no, resnica bi jasno je, da je ni, saj Rusi menijo, da je dobro krasti. Vsaj 90% jih to počne. Ubijati je dobro. In vse Mojzesove zapovedi zanje ne veljajo. Obstaja posebna ruska resnica, ki se popolnoma razlikuje od resnice drugih ljudi. To pomeni, da nimajo, kot je zapisal Herodot, ne resnice ne zakona. No, kar zadeva zakon, je brezpravnost tipična ruska beseda. In kaj pomeni? To je popolnoma jasno. To pomeni, da v Rusiji v resnici ni prava. Prvič v zgodovini so ruski poslanci v dvorani Sveta Ruske federacije ali Dume prebrali ustavo. Bili so takšni viri. Androfagi so nomadi. No, o vzroku ruskega pijančevanja sem vam že povedal. To je alkoholizem, visoka alkoholizacija. Ker nomadi v hladnem podnebju encima niso proizvajali zelo dolgo. Encim, ki pravočasno razgradi alkohol. In v skladu s tem to priča, da so bili predniki Rusov, ki imajo ta alkoholni ali azijski gen, nekje v 70% skoraj zagotovo nomadi. In to v severnih regijah, ne v južnih regijah, kjer so uživali vse te fermentacijske izdelke, ampak v severnih regijah, kjer tega ni bilo. Zato, kot rečeno, Rusi, ko se napijajo, hočejo še kaj dodati, no, in se z nekom spopasti, ker se slabo počutijo. Oblačila, če citiram Herodota, oni, androfaci, nosijo oblačila, podobna skitskim. To pomeni, da so videti kot ljudje, kot drugi ljudje. Toda enako lahko rečem za Ruse, tudi oni so videti kot ljudje. Toda njihov jezik je poseben. No, kar zadeva jezik, je verjetno mišljeno tako, da imajo skiti indoevropske jezike, celotna skitska skupina.
Androfaci pa so imeli neindoevropske jezike. No, na tistem ozemlju, na ozemlju Zalezije, so bila različna ogrofinska plemena, to je razumljivo. Povedal sem že, da je Moskovija mirijska država, mirijska kneževina. Potem se izkaže, da kanibalizma niso prakticirali samo ti androfaški ljudstva, ampak tudi druga ljudstva, ki so živela vzhodno od androfaških ljudstev. Tako piše Herodot, skiti, ki so obiskali Argipejce, so si izmenjavali blago s pomočjo sedmih tolmačev sedmih jezikov. Vendar o območju na Cindi na severu ne vemo ničesar, razen tega, kar nam povedo ta ljudstva. Pravijo, da imajo Sindijani običaj, da ko nekomu umre oče, vsi njegovi sorodniki prinesejo jagnje, nato pripravijo daritev, meso drobno narežejo in mu dodajo meso umrlega očeta svojega gospodarja, nato se skupaj zmešajo in pripravijo pojedino. Z glave umrlega pa otrgajo lase, jih dobro očistijo, pozlatijo in hranijo doma kot dragulj ter jim vsako leto darujejo velike žrtve. Sin to stori svojemu očetu, kot to stori Ellen, ko praznuje praznik svojih umrlih staršev. Vse tej deželi, ki sem jo opisal, je zima tako huda, da neznosen mraz traja 8 mesecev, tako da ob razlitju vode zemlja ne postane močvirnata, ko pa zakoriš ogen, lahko nastane blato. Herodot se sprašuje tudi o vsem drugem. In tu je še en zgodovinar, ki prav tako veliko razlaga o naravi Rusije. Ammianus Marcellinus, rimski zgodovinar iz 4. stoletja našega štetja, njegova stvaritev zgodovine, pravzaprav zelo znan zgodovinar, podobno kot Herodot. In tu je tisto, kar piše o lokaciji teh ogrov na ozemlju današnje Rusije, kjer so živeli. Sarmatska dežela se razteza od Donave do Dona, to je od Donave do Dona, dežela Sarmatov, je ozemlje sodobne Ukrajine. Od Donave do Dona, kot pravi naša ukrajinska himna, ki je meja, to je Don, ki je meja med Evropo in Azijo. Na drugi strani Dona živijo Orloni, to so tudi drugi Sarmatje, ki so tam živeli. Prebivali so v obsežnih puščavah Skitije, katerih imena izhajajo iz gora, in tako kot Perzici, ki so s svojimi zmagami osvojili okoliška ljudstva in jim dali svoje ime. Dalje proti vzhodu živijo Melanhlajni, nato pa kanibali, spet androfagi. Ti ljudožrci vodijo potulitveni način življenja, tako da so se vsi sosedje razbežali od njih, ker niso hoteli živeti v njihovi bližini. Tako je vsa dežela na severu in vzhodu, vse do Kitajske, zapuščena. To pomeni, da ti ljudožrci spet vodijo potepuški način življenja, vsi sosedje so se razbežali od njih, to me spominja na današnjo Rusijo. Vsi bežijo od nje, ker nočejo živeti v njeni bližini. In tako je vsa dežela od ljudožrcev na severu in vzhodu pa vse do Kitajske prazna. To je, kot sklepam, vse o današnji Rusiji. Kaj torej imamo? Ti kanibali so videti kot ljudje, se pravi, oblačijo se kot ljudje, govorijo pa drugačen jezik. In v skladu s tem imajo divje običaje, nomadsko življenje, ki jim omogoča, da gredo na primer na Krim, potem pa kričijo, da morajo od tam oditi. In pravzaprav njihovo nomadsko gibanje po regijah ter ti divji običaji brez prava in resnice. Nimajo ne resnice ne prava. V Ukrajini dobro vemo, da Rusija nima ne resnice ne prava. Toda nekdo bo rekel, da je to zelo davno, da je to starodavnost, da je to androfagi kanibalistična starodavnost v Rusiji. Rekel bi, da to ni tako davno, saj je krnina doba od današnje Ukrajine oddaljena 6000 let, od Rusije pa le 1500 let. To je 4-krat dlje. To je še vedno pomembno, zelo pomembno. Poleg tega bi lahko pokazali zemljevid, priložil ga bom tukaj k videoposnetku z enim od prvih komentarjev, zemljevid kanibalističnih regij, ki so ga narisali znanstveniki, akademski nemški znanstveniki v 90. letih 19. stoletja.
In tukaj so bili leta 1890, del ozemlja Rusije, ampak tako tam bliže Uralu, je bil narisan kot kanibalističen. To je bilo leta 1893, kot razumete, nedolgo nazaj. Takrat, mimo grede, sta imeli Nemčija in Rusija normalne odnose, se pravi, to ni bila propaganda pred Prvo svetovno vojno. In potem, komu to ni dovolj, bi lahko povedal, kakšne nazori vladajo v današnji Rusiji, koliko je vrst zločinov, ki nimajo nikakršne razlage, in tako naprej. Lahko pa se obrnemo tudi k dokazom, ruski literaturi. Obstaja Nikolaj Leskov, velik ruski pisatelj, ki je pisal o letu 1840, o dogodkih v Rusiji, kot jih je videl v svojem otroštvu. In kaj je napisal? Napisal je, da so leta 1840 v Orelski pokrajini ljudje izdelovali sveče iz človeške maščobe. To pomeni, da je bilo tako, predstavljajte si. In kaj so hoteli? Ti Moskovčani so želeli povzročiti dež v Orlovski pokrajini. Tako piše. Odnekod je prišel tujec in prenočil v hiši malega človeka. Poslušal je, pripovedoval žalost, zlo, srečo, da ni dežja, in rekel, da pozna ta primer, da v tej stiski duhovniki ne bodo pomagali in je treba iti na polje s prižgano svečo iz pijane moške maščobe, zakopano na razritih cestah, brez križa in brez župnika. Neznani mož je bil nabiralec in v svoji torbi je imel prav takšno svečo, kot jo je potreboval. Že prej je imel dolgo, pa jo je že zažgal na mnogih krajih, kjer je bilo enako brez dežja, in povsod, kot da bi deževalo. Zbrali smo jajca in 6 grivn denarja sveta in šli z njim po noči moliti na polje. Pri križu nam je mahal s prižgano svečo iz človeške maščobe in nam rekel, naj zjutraj počakamo na roso, opoldne pa na oblak, vendar ga ne smemo motiti, ker se lahko obrne v drugo smer. No, potem pa oblak ni prišel in so ti lokalni orlovski domorodci, tako rekoč, videli, da po polju teče človek, znanec, ki je bil samo lokalni pijanec. On vse, ne veverica se mu je zdelo, ampak da nek bik za njim teče, in so ga imeli za krivca, da oblaki niso prišli, zato so šli in ga zabodli in v skladu s tem naredili svečo iz njegove maščobe, s to svečo zažgali hlev. In kako se je vse skupaj razkrilo? Leskov to napiše na podlagi lastnih opažanj na svojem posestvu. In potem je tretji mož, kot piše Leskov, potem je tretji mož prijel Koshiona za noge, vsi trije so ga nesli v gozd, kjer so gosto zaraščene jase. Tam je takoj prišlo do nesoglasja in Koshion je v vzdihu zakričal, zakaj me goltate? Potem pa se je vse umirilo, možje so se spustili k potoku in se ob njem začeli umivati. In neka deklica je vse to odkrila, zato so ju poklicali in priznala sta, da sta bila res v starih poljih s svečo, v poljih hleva, to je svečo, narejeno iz Koshionove maščobe. In to verjetno ne hote in drugače. Ni šlo več za to, kako so zanetili požar v polovičnem skednju, ampak za to, iz česa je bila narejena omenjena sveča iz Koshijeve masti. No, to je bilo njegovo ime. Ki so imeli pogum, da so se spustili na dno globoke soteske v dolgem gozdu, so našli truplo tega Koshiona. In tam so pod grničevjem in suhim listjem lanskega listja zagledali močno razpadlo truplo, ki ga je vsa vas soglasno prepoznala kot truplo sornika Koshiona. Iz Koshionove slanine so že zdavnaj postrgali vso notranjo maščobo. Iz nje so po vsej verjetnosti izdelali zadostno število sveč, ki so jih zažgali na različnih mestih in tako naprej. In ta Leskov je seveda strašen rusofob, saj je napisal zgodbo Levša. To pomeni, da je bil rusofob, ker je govoril resnico. Imel je tako posebno rusofobijo, govoril je resnico, pisal je. In opisuje neko angležinjo, Gildegardo Vasiljevno, ki
ki jo je vse to pretreslo, ta preostali kanibalizem. In njegova teta reče, ja, obstaja dolina solz, lakota uma, lakota srca in lakota duše. In tako, zelo zanimivo, vsem priporočam, da si preberejo Leskovovo v dole. O čem govori? Vsi pisatelji, ki so iskreno pisali o Rusih, so v 19. stoletju, celo v 20. stoletju. Če vzamete na primer istega Leskova, če vzamete na primer Platonova, če vzamete kogarkoli. Če vzamete Čehov, ki ne piše o plemstvu, ne o eliti, tako rekoč, ampak o ljudstvu, boste videli, da piše o primitivnih ljudeh, res primitivnih ljudeh. Posebej priporočam Platonova, Andreja Platonova. Mimo grede, zelo nadarjen ruski pisatelj. Kaj vidimo? Vidimo posebnosti Rusov. Kakšne so njihove posebnosti danes? No, zverinska krutost. To je že dokazano, to vidimo v Ukrajini. Nobena pravljica tega ne more skriti. Odkot ta zverinska krutost? No, če so ljudje primitivni, v resnici ne prav dolgo nazaj iz tega živalskega sveta. To pomeni, da se jim zdi, in zdi se tudi Rusom, da če nisi ubil, te bodo ubili. To pomeni, da še vedno živijo v takšnem živalskem svetu in odmevi tega oziroma tega vplivajo na njihov pogled na svet. To pomeni, da Rusi res mislijo, da je treba ubiti vse, ki jih je mogoče doseči. To pomeni, da je takšna prvobitna zgodovina. Odtod te grožnje celotnemu svetu, odtod ta ločitev samih sebe od celotnega sveta in tako naprej. Se pravi, ta narava, ta krutost do živali je od tam, iz prvobitne družbe. Kakšne so še druge lastnosti Rusov, razen te krutosti? No, sposobnost hitrega sprejemanja vsega od zunaj. Se pravi, ne da bi razumeli pomen, ampak tako rekoč prevzamejo zunanjo obliko. Tudi to je lastnost primitivnih ljudi. To pomeni, da se jim zdi, da potem, ko so zgradili vezano letalo iz nekaj palmovih listov, jim bo to letalo v skladu s tem prineslo nekaj daril. Veste, ta zgodba nasplošno je znana na otokih, kjer so domorodci videli letalo, potem so iz palmovih listov naredili natančno repliko takega letala in pričakovali, da bo iz njega, kar se bo iz njega, temu primerno, posipalo dobro. In Rusi na enak način, naprimer, imenujejo svoje kane predsednike, svoje podrejene kane tamkajšnje senatorje in tako naprej. Ampak oni si pravzaprav ničesar ne izposodijo, ker je težko razumeti bistvo tega, ampak si zlahka izposodijo obliko. In ko gledajo zahodno družbo, vedno vidijo nekakšno gajevsko Evropo, nekakšen gajevski ponos, nikoli pa ne vidijo tistega najglobljega, kar je v zahodni kulturi. Nobenega genija misli in tako naprej. To pomeni, da ni dostopna. Vidijo le najbolj površinske stvari, ki jim padejo v oči. Mislim, to je zelo značilno za ljudi v primitivnem okolju, ki izhajajo iz tega primitivnega sistema. Resnično so zelo zagledani v zunanje stvari in se ukvarjajo s posnemanjem ali oponašanjem. Rusi imajo radi vse, kar se sveti. Mislim, obožujejo to. No, v skladu s tem, če pogledate, njihov okus pri Rusih ni zelo, milo rečeno, zelo dober. Seveda ne vsi, ampak mnogi. To je spet povezano z okusom, ki je za ljudi, za katere je vse, kar se sveti, lahko kazalnik statusa. Zaradi tega statusa si zelo prizadevajo. Rusi pokleknejo pred vodjo. To pomeni, da gre za to vrstno klečanje. Stari so o tem veliko pisali, da so si preprosto razbili bule na čelu, ko so tako rekoč padli pred svojimi voditelji. Zakaj? Ker, no, v skladu s tem je v jami ta vodja totalitaren,
Zelo popolno nadzoruje vse, kdo je koga pogledal in v skladu s tem tudi kaznuje. Zato mora padati naravnost v nože. Nobenih sredstev nadzora in ravnovesja, ki se v človeški družbi pojavijo na primer na stopni vojaške demokracije. Nič od tega se še ni zgodilo. Rusija še ni dozorela niti do vojaške demokracije. Iz primitivne družbe je šla naravnost v komunizem, ki je prav tako primitiven. In v skladu s tem obstaja čaščenje pred voditeljem, krati pa ga poteptajo, takoj ko voditelj oslabi, takoj ko kele zgreši. Pravzaprav se Putin, ker pozna te lastnosti svojega ljudstva, ruskega ljudstva, na ta način drži na oblasti, saj se zaveda, da ga bodo poteptali njegovi lastni hvaležni rojaki. Kaj še? Katere druge lastnosti Rusov poznamo? Da, pravzaprav vse, ki, no, nespoštovanje zakona, to je povsem jasno. Mislim, kakšni zakoni so lahko v jami? Nobenega. Mislim, vse je pogojeno. Ni zunanjih omejitev. Natančneje, notranjih. To pomeni, da je človek omejen izključno s silo. To pomeni, da če pustite Ruse na svobodi, bodo povzročili kaos in pogrom. Od znotraj se ne morejo nadzorovati. To pomeni, da nimajo vesti. Takšna nemoralnost. In ta nemoralnost je rezultat prav teh glasov, prav teh obdobij. Takšna sistemska nemoralnost. Znanstveniki namreč pogosto pravijo, da primitivni ljudje, zlasti tisti, ki živijo v zelo težkih razmerah, nimajo splošne morale. To pomeni, da imajo vsak svojo moralo. Mislim, ruska resnica, ja. Imajo moralo, ki ne velja za vse. No, in zakaj? Ker se vsi borijo za kost. Tukaj. Borijo se za kost. Kdor prvi vstane, vzame čevlje. Torej lahko rečemo, da imajo Rusi to, no, obstaja določena spretnost. Kaj ti v tej jami moraš stisniti rame in poskušati krasti in tako naprej. Gre za to razširjeno krajo, za to nagnjenost k kraji. Odkud to izvira? Spet iz primitivnega sistema. Ker, no, v primitivnem sistemu je koncept lastnine zelo šibek. To pomeni, da je nekdo zaspal, nekaj mu je bilo oduzeto in ni več lastnik. Tako je v primitivnih družbah. In posledično Rusi ne razumejo dobro, kje je nekaj, kar je njihovo in kje ni njihovo. To pomeni, da se jim zdi, da jim pripada vse, kar lahko dobijo v roke. Če jih ustavi policist, se to imenuje rusofobija. Če policist ustavi te tatove. To je to. Torej obstaja določena spretnost, ker je v tem oziroma v boju za kost treba preživeti. Glavna stvar pa je seveda ta popolni moralni relativizem, ki se imenuje. To pomeni odsotnost same morale. Se pravi, na tistih, ki imajo kakršnekoli odmeve morale, ki velja za naravno za človeški rod. V Rusiji nanje gledajo kot na bedake. Kar je, kot je zapisal neki nizozemec, mislim, da v Rusiji, če je bil nekdo med Rusi pošten, kar je bilo zelo redko, so rekli, da je neumen in da ne zna živeti. In neki danski veleposlanik je rekel, da Rusi ne lažejo, če jim na dlaneh rastejo dlake. To pomeni, da nihče, vsi lažejo. In tako naprej. Zakaj vam to pripovedujem? Ne zato, da bi koga poniževal. Ker je to usoda ruskega naroda. Šele tako dolgo nazaj bilo treba priti iz jam. Ne zato, da bi poniževali, ampak da bi razumeli instinkte tega ljudstva. Da bo takšen. Da narod ni prešel, da je preskočil ta tisočletje razvoja drugih narodov. In ali ima zdaj Rusija pred sabo priložnost, da te tisočletne evolucije tako rekoč hitro preskoči? Nekaterim ljudem to uspeva. V Afriki je nekaj precej spodobnih držav, ki so še bližje.
toda trenutno so še spodobne. Ampak te države niso uničile svojih najboljših ljudi. V Rusiji vidimo, da je celotna zgodovina Rusije izris nekih humanističnih, neprimitivnih idej. Gre za navidezno prikazovanje, da je Evropa, če temu tako rečemo. Celotna ruska zgodovina, od mongolsko-tatarskega jarma do Ivana Groznega, bolševikov in Putina. Tukaj. In v skladu s tem, kako bo Rusija iz vsega tega izšla, mislim, da preprosto ne bo imela časa, da bi šla. Ne bo imela časa. Nima tega časa, nima želje, nima nobene možnosti. Mislim, da je najboljša stvar, ki se lahko zgodi Rusiji, če se bo znašla oziroma če bo našla rumenega gospodarja na Kitajskem in nanje malo razširila lastnosti, ki jih imajo danes Kitajci. Mislim, da se bo to verjetno zgodilo. To pomeni, da se bo zgodilo. Najprej bo Rusija poskušala prodati svoje vire Kitajski, potem pa jih bo Kitajska prevzela in Rusi bodo živeli po povsem novih pravilih. Na to se bodo navadili, tako kot so se na Kitajskem navadili številni pripadniki nekitajskih narodnosti. Navadili se bodo tako rekoč zaradi dolgotrajnega vpliva. Tukaj. No, ni bo grede, mislim, da to ni zelo dolga zgodba. Bila bo precej hitra. Verjetno bo hitra, ker se obdobja zdaj premikajo s svetlobno hitrostjo. To je odločitev ljudi. Takšna je usoda. In da bi se vse skupaj pospešilo, vas pozivam, da pomagate pravim junakom, da pomagate hrabrim ukrajinskim vojakom, ki imajo vsi koncept vertikalnosti, v nasprotju z... Obstaja pojem nečesa visokega, njihove domovine. Pozivam vas, da pomagate pri nakupu še enega drugega avtomobila. Žal zanj še vedno nismo zbrali sredstev, je pa že blizu enote, ki zdaj osvobaja jug Ukrajine izpod rusko-fašističnih zavojevalcev. Pomagate lahko s kartico Privatbank 5168745108461010. Prejemnik, vojak te enote, vojak te enote, vojak, moj prijatelj Aleksander Kenebar. Torej, prijatelji, pomagajmo in ne pozabimo, da je zgodovina tista, ki nas veliko nauči. Ki nas uči tako dobrega kot tudi v skladu s tem nas uči, kako se izogniti slabemu. To je najpomembnejši namen in pomen zgodovine. Naj vas blagoslovi. Slava Bogu in slava Ukrajini!